Bilo jih je 17. 17 biciklistov. 17 biciklistov z nahrbtniki in s puškami na rameni. So bili to lovci ali lovski čuvaji. Niso bili ne lovci, ne lovski čuvaji. Le zakaj so se peljali skozi mesta v plameni? So bili to žandarji ali tolovaj? Niso bili ne žandarji in ne tolovaj. Čemu so kolesarili po razdejanih krajih, po cestah polnih paničnih ljudi, razsutih kovčkov, crknjenih živali in vojske, ki je odvrgla puške in brez glavo beži? So bili to pijanci, ki so padli v deliri, ali izletniki, ki so izgubili smer in zašli v peklensko nočno moro? Niso bili pijanci in dobro so poznali smer. Slišali so detonacije za severnim obzorjem, videli bombnike, ki so ves dan trosili večer. A čemu so sploh rinili na bojno polje? In kdo so sploh bili ti čudni biciklisti? Ta strašila, te prikazni, ti norci, ti nadrealisti. Bili so komunisti. 6. aprila 41 so se isti, ki so prej gnili po zaporih, ti nečisti elementi, sovražniki države, prijavili v kasarni kraljeve vojske za prostovoljce pri obrambi očetnjave. Dobili so puške, bicikle so ukradli. Bilo jih je 17. 17 biciklistov. 17 biciklistov z nahrbtniki in s puškami na ramenih. 17 komunistov, ki so v gosjem redu kolesarili iz Ljubljane čez Trojanski klanec na že zasedeno Štajersko, da bi se zoperstavili Tretjemu rajhu, da bi naredili nemogoče. Med njimi je bil tudi moj oče.